Nahajam se pred vhodom v Krško jamo. Tukaj piše, da je človeška ribica. Tukaj je vhod in gremo zdaj noter. Evo, tukaj je lepo osvetljen, malo pihla. Ko bomo šli pa bolj noter, pa ne bo več pihalo tako. Zdaj hodimo. Ja. Se sliš kaj? Evo, tukaj. Tukaj je luža, ko se ne vidi. Pa malo prižgal luč. Tako, tako, tukaj. No, tukaj gre zdaj. Lepo. Ja. Tukaj je kar lepo osvetljen. Jaz tukaj hodim zdaj. Tukaj je, gremo v jam, pa lepo tam jezero. Tukaj so kamni. Upam, da se vesliš. Ja. Evo, tukaj je bil pa akvari človeške ribice, ampak so ga odstranili, ker je lahko samo razstavljena samo v postonski jami. Zdaj gremo pa naprej. Sem se pa pozanimo, da morska ribica, človeška ribica živi 100 let isto kot človek. Evo. Tukaj je vse osvetljen. No. Tukaj je pa jezero. Tukaj, če se kaj vidi, je voda tle. Tle je voda. Tle, tle je voda na tle. Ja. Naprej se pa na več ne pride. To je maksimum. Ja. Vidi se 20 metra jezera, pa nič več. Ja. In adio. Evo, zdaj pa še posnem malo, ko je lepo razsvetljen. Kapnik je pa to. Tako tamle kapnik. Tamle so pa taki mehni. To se kaj vidi. Oči zgorne. Ja. Zdaj pa tlej še vam pokazal. Tukaj pa piše tako podrobnosti. Človeška ribica je pa dolga 20 do 30 cm. Evo, tukaj pa še odr v jami, kjer so peli razni pevci. Evo, tukaj je bilo tako za božič ali pa kaj. No, evo, in lep pozdrav, adio, to bi bilo za danes vse, adio.